Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v prvi kroniki tedna v letošnjem letu. Pa smo ga torej le dočakali novo leto, za katerega upamo, da vam prinese čim več lepega, čim več zdravja, veselja in uspehov. No, če smo nekoliko starejši vztrajno čakali polnoč, pa so tisti, ki gredo spat prej, odsilvestrovali tudi nekoliko prej. Pri hotelu Ramada Resort v Kranjski Gori so jim namreč pripravili otroško silvestrovanje, na katerem ni manjkalo zabave, glasbe in veselja. Obiskal jih je tudi dedek Mraz. Glejte, 25 sekund, od 15 sekund do nič bomo odštevali skupaj, pa bomo prišel dedek Mraz, še ga bomo glasno poklicali. Zadnjih 18 sekund do prihoda dedka Mraza. 15, 14, 13, 12, 11, 10 smo že, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, srečno novo leto! Sploh ni ditka, Brad. O, dober večer, otroci. Leto je spet na okoli. Je pa velik. Pa smo spet skupaj, kaj ne da. Ali se me še kaj spomnite? O, jaz se vas še dobro spomnim. Celo leto sem gledal, toli smo tri glava, če ste bili kaj pridni. A ste bili kaj pridni? Siva kučma, bela brada, topel kožu, zvrhal koš. Ože prišel je med nas, stari dobri dedek Mraz. Deče žoge, knjige, zvezki, punčke, sanke in še kaj. Ože prišel je med nas, stari dobri dedek Mraz. Sledilo je še silvestrovanje za odrasle z Jovi bendom. Kot vsako leto so se tudi letos pohodniki z baklami 1. januarja peš odpravili v Srednji vrh. Dogodek je postal že tradicionalen, za marsikoga priložnost, da se po obloženi mizi za Silvestrovo malce razgiba in nabere tudi kondicijo za novo leto. Predvsem pa gre za prijetno druženje. Ja, končno 1. januar 2015. V Gozd Martuljku turistično društvo organizira že tradicionalni pohod z baklami na 1. januarja novega leta. Tokrat je to že 12. Tradicionalni pohod po vrsti. Danes se je udeležilo pohoda približno 50 ljudi in otrok, ki so uživali ob pohodu. Na vrhu je vse udeležence pričakala ukrepčitev, da se bodo lažje vrnili nazaj v dolino. Tudi za prihodnje leto pripravljamo ravno tako na 1. januarja 2016. Če bo vse po sreči, če bo vse tako, kot je danes, se zopet vidimo. Konec decembra so imeli v Ramada hotelu v Kranjski Gori prav poseben kulinarični večer. Obiskal jih je Valerijo Lutman, zmagovalec jesenskega kuharskega šova in trenutno najbolj vroč šef v Sloveniji. In kaj je pripravil zbranim gostom? Ja, pripravili smo, v bistvu kar sem delal tudi v hostelni, tako da smo malo približili tudi drugim, ker niso imeli možnosti priti v hostelno. Se pravi, so bile dve jede, moje, bom rekel, predstavitvene, na koncu zadnji teden, polentina juha, labotki in vmes smo se dali še dva hoda, tako da je bila še eni ravioli, skuto, artičokini omaki in sirvo omakcu, bom rekel tudi eni artičokini kremi. In bila še teletina v pistacijah s čičarikanim pirejem in žličnih zokor tam, malo zelenjavce, tako da so dobili vse po malo. Bilo je prav zabavno, mislim, samo dobri ljudje okoli mene, bilo je tudi cajt, en kup enha heca, smeha in res smo bili v ful veliko pomoči in smo res peljali lepo, tako kot smo si zamislili. Kako pa se je Valerijo počutil v Kranjski Gori? V Kranjski Gori je zmeraj na pol, prijemo kot turisti ali prijemo kuhat, tako da je fajn, super. Pri pripravi jedi so mu pomagali tudi večkrat nagrajeni kuharski mojstri Hit Alpineje ter njihovi pomočniki. V Hitu Alpineja pa bodo še naprej organizirali tako zanimive dogodke, kot je bilo srečanje z Valerijem. Današnji večer z Valerijem je bil eden prvih večerov v sklopu kulinaričnih dogodkov, ki jih bomo organizirali v prihodnosti.
tako da se bomo trudili, da bomo vsakič nekaj novega pripravili. Zdaj enkrat bojo to kulinarični dogodki, včasih tudi vinski dogodki, skratka bomo redno organizirali to vrstne dogodke. Mislim, da je bil ta dogodek zelo lušten, da smo pripeljali nekaj novega tudi v Kranjsko goro. Valerijo je skuhal krasen štirihodni meni. Gostje so ga zelo pohvalili, seveda smo pa tudi vse, celotno kulinarično zgodbo podprli z super vinarjem iz Goriških Brd, s Čurkom. Pokazalo se je zelo tako lušno sodelovanje tudi med ostalimi kuharji, tako da v bistvu je Valerijo kuhal meni z ostalimi vodji kuhin v Hit Alpineji. Skupaj so pripravljali ta meni cel dan, tako da mislim, da so se tudi super povezali, vsak se je nekaj od vsakega naučil in da je to vse skupaj tak lušten dogodek izpadu, ki jih pa seveda bomo nadaljevali tudi v prihodnosti. Se morda v Kranjsko goro vrne tudi Valerijo? Ja, jaz veseljem. Jaz sem že tako na začetku povedal, da ko sem stopil v kuhnjo, sem se počutil kar domače, tako da bi kakšen mesec ostal tle. Vokalna skupina Triglavski zvonovi je ob novem letu že osmič koledovala po domačih vaseh. S pesmijo in voščili so zdravo in srečno novo leto zaželeli včeraj, in sicer v Radovni pri Psnaku, v Kamnah pri Vogu, na Dovjem sredi vasi pred Katro, v Mojstrani na vrtu Viharnik, na Belci pred Jurčem, prvič tudi v Kranjski gori na Trgu na Gorici in na športnem igrišču pred Brunarico v gozdu Martuljku. Počastimo ljubega zveličarja, ljubega zveličarja. Sem komaj dal legel, že moram vstat. Sem slišal pred uram, prav močen zgrajat. Popadem brž palco, zavpijem na glas, zagvišen. Je prišel kdo meno žvinco ukrast. Pa pogledam takole skozi linco, se močno svetli. Zagvišen se v mestu, kaj novega godi. Popadem brž sukno, pa še enkrat zapijem na glas. Pastirci, ustanite, nocoj je svet čas. Pastirci, kam hitite, že pozno je nocuj. Kaj radostno žarite, kaj nese vsak seboj. Mi gremo proč veriva, mi gremo v Betlehem, mi gremo tja do hliva. Zveličar Bog je v njem. Mi gremo proč jeriva, mi gremo v Betlehem, mi gremo tja do hliva, zveličar Bog je v njem. Tudi letos so koledniki prijetno združili s koristnim, saj bodo zbrana finančna sredstva namenili v dobrodelne namene. Točne je domačinki Tamari Tarman za nakup potrebne medicinske opreme, kar je tudi eden od razlogov, da je njihova koledniška pot vsako leto daljša in lepše sprejeta. Lahko pa ste darovali tudi Triglavskim zvonovom za njihovo nadaljne delovanje. Zdaj pa, drage gledalke in gledalci, še pregled dogajanja v prihajajočih dneh. Jutri ob 16. bodo v knjižnici Matije Čopa v Žirovnici ustvarjalne delavnice za otroke. Planinsko društvo Jesenice organizira v nedeljo planinski izlet v Dražgoše. Nenaporne hoje je za 3 do 4 ure. Odhod kombija bo ob 6. uri z zgornje postaje na Hrušici. Prijave z uplačili po 5 evrov za člane in 10 evrov za ostale sprejemajo na upravi društva do zasedbe mestu kombiju. Pohod bo v vsakem vremenu.
V kulturni dvorani na Breznici bo v nedeljo ob 11. na ogled lutkovna predstava Prijatelja zavedno. V petek ob 18. lahko obiščete ledeno deželo v soteski Mlačca v Mojstrani. Organizator je Društvo mladih Kranjska Gora. Prireditev Kranjska Gora se predstavi bo v nedeljo ob 18. za hotelom Ramada Resort v Kranjski Gori. Pripravljajo predstavitev smučarskih šol, baklado, otroško animacijo in dobro glasbo. Žičnice v Kranjski Gori obratujejo vsak dan od 9. do 16. in sicer vlečnica Mala Mojca, vlečnica Velika Mojca, vlečnica Rožle, vlečnica Brsnina, štirisedežnica Kekec, štirisedežnica Dolenčev Rud, štirisedežnica Vitrancena, štirisedežnica Podkoren, vlečnica Slatna v Planici, nizkovrvna vlečnica v Planici in tekoči trak za otroke v Kranjski Gori. Nočna smuka je na vlečnici Mojca in štirisedežnici Kekec mogoča vsak večer od 19. do 22. Smučišče Podkoren 2, vlečnici Bedanc in Kolovrat ter dvosedežnico Velika dolina pa naj bi zagnali predvidoma jutri. Drage gledalke in gledalci, pa smo pri koncu še ene kronike tedna. Želim vam prijetne zimske dni, ki so pred nami, uživajte na snegu in se vidimo znova prihodnjo nedeljo. Nasvidenje.